Lep pozdrav še z moje strani. Moje ime je Iztok Gornjak, prihajam iz podjetja Borzen. Tu sem zaposlen že 10 let. Moja predstavitev bo iz dveh delov in sicer prvi del bo kontaktna točka za spodbujanje rabe obnovljivih virov energije, katera je v nastajanju. Drugi del pa bo bom predstavil javni poziv, katerega bo Borzen v naslednjem mesecu, začetku naslednjega meseca, javno objavo in iz tega poziva bo možno pridobiti nepovratna sredstva za investicije v OVE. Če grem kar tukaj naprej, ja, mogoče predno začnem za samo svojo predstavitijo, mogoče nekaj besed o podjetju Borzen. Eni ga poznate, eni ne. Naj povem, da je podjetje Borzen 100% v državni lasti, je gospodarska javna služba, obstaja pa se mi zdi nekje 22-23 let. Deli se na dva glavna stebra oziroma dve dejavnosti. Prva so tile modri kvadratki, to je pač operater trga z električno energijo. Druga dejavnost, zeleni kvadratki, to je pa dejavnost centra za podpore, izvajanje različnih mehanizmov za pridobivanje nepovratnih sredstev. Tukaj po centru za podpore pa spada tudi blagovna znamka trajnostna energija. To je že kolegica Eva prej več o tem povedala. Pa imamo še register potrdilo izvoru, pač tukaj spremljamo, kje je, na kakšen način, kdaj je bila pač vsa ta proizvedena električna energija proizvedena in pa kontaktna točka za obnovljive vire energije, več o tem nadaljevanju. Ja, še enkrat, mogoče preden začnem, še dva slajda. Te dva slajda sem si sposodil od gospoda Tomislava Tkalca iz ministrstva iz Mopeta. Kaj tukaj vidimo? Tukaj vidimo skupni delež OVE. Zdaj tukaj vidimo, da v zadnjih 10 letih smo pač tukaj naredili en premik v 5%, zdaj pa moramo v 5 letih narediti 10%. Zdaj tukaj se tudi v zadnjih je treba, če teh ciljev ne dosegamo, pač plačujemo Slovenija penale. Zdaj se mi zdi, 2 leti nazaj je bilo to 5 milijonov, lani 2 milijona. Mislim, da to gre za ta čezmejni statistični prenos in to zadevo plačujemo Čehom. Tede tukaj nas čaka še ogromno dela. Zdaj ena dobra novica pa je, naslednja slajda, da tukaj bo ogromno enih teh finančnih sredstev na voljo, že v letošnjem letu, v naslednjem letu, jaz sem to na prst preštel, tukaj gre za cirka 350 milijonov v letošnjem in naslednjem letu za investicije v OVE. Tukaj imamo že ta en razpis oziroma tega vam bom jaz predstavil, bolj detaljno. Pa tukaj vidimo, da še bo MOPE imel v naslednjem letu različne razpise, tako za javni sektor, kot za daljinske sisteme na OVE, kot tudi za spodbujanje lokalnih energetskih skupnosti, tako da tukaj bo ogromno, ogromno enih sredstev in tukaj tudi vi kot izdelovalci energetskih pregledov tukaj predlagate ene investicijske ukrepe, tako da tukaj je tudi, bom rekel, ena velika vloga na vas, pač da tudi to informacijo imate. Zdaj tukaj bi se ker že naprej navezal na tole kontaktno točko za obnovljive vire energije. Ta zadeva je v vzpostavljanju, zaživela naj bi nekje do konca tega leta. Tukaj zdaj še na Borzenu zlagamo pač zadnje mozaike skupaj, da bo zaživela. Zdaj mogoče tukaj na začetku, zakaj sploh kontaktna točka. Vse skupaj izhaja iz evropske direktive, z 16. člena, tam noter piše, da pač vsaka država članica mora vzpostaviti to enotno kontaktno točko pač na svoj način, ki pač ustreza. Zdaj tu so pa zahteve in sicer pač povečanje deleža OVE do 2030, da je to direktivo potrebno prenesti pač v slovenski pravni red in da zakon mora določati pravno podlago. Zdaj vse to se je v Sloveniji zgodil z ZSR OVE, zakon o spodbujanju obnovljivih virov energije. Lani je pa tudi bila sredi leta sprejeta ta uredba o nalogah oziroma določitvah enotne kontaktne točke. Tukaj imamo tudi eno časovnico. Ta časovnica je izvzeta ven iz načrta za okrevanje in podpornost. Tukaj vidimo, da v letu 2022 uveljavitev zakona, tudi spostavitev enotne kontaktne točke, v letošnjem letu zbiranje podatkov, to delamo, v naslednjem letu pa pač analiza vseh teh podatkov, ko jih bomo nafilali v bazo noter. Cilj tega pa je pač, da tukaj se gotovijo ozka grla, kje projekti stojijo, da se pa tukaj bojo pač podali določeni predloge, kako te projekte pospešiti. Zdaj, prednosti spodobitve kontaktne točke pa so pač, da bo lahko ta investitor vse formalnosti pač uredil na enem mestu in pa zmanjšanje tveganja vlagatelja za neuspeh pri projektu. Zdaj, tukaj so še povzeti ti ključni stavki iz 51. člena ZSR OVE, kaj tukaj piše, da pač kontaktna točka vlagatelja usmerja in pomaga pri celotnem postopku,
da kontaktna točka je del centra za podpore, zato lahko sodelujemo tudi z lokalnimi energetskimi agencijami. Tukaj bi povedal, da smo v letošnjem letu z njimi podpisali pogodbo dolgoročno do 2025, kateri tudi pač nam pomagajo kot Borzeno pri teh določenih nalogah. Tukaj gre za bolj na teh občinskih nivojih. Pol dejansko, da pač zahtevajo tudi, da pripravimo javni priročnik, ta zadeva je pač smo naredili, javno je dostopen v digitalni obliki na Borzenovi spletni strani. Da zagotovi elektronsko poslovanje z vlogami, to zadevo urejamo, bo možno to do konca tega leta in pa pač, da delovanje tega, te kontaktne točke se financira iz sredstva za podpore iz 16. člena ZSRO-ve. Zdaj, kaj so ti cilji? Enotne kontaktne točke in sicer informiranje in poenotenje postopkov, centralno vodenje evidenc, pomoč pri administrativnih postopkih in pa podpora vlagateljem pri pridobivanju dovoljenj. Mogoče tukaj še en slajd, ko sem skušal vse te deležnike oziroma to vlogo prikazati na enem slajdu. Tukaj vidimo kontaktno točko, ki naj bi bila nekako krovno telo, katera bo pomoč oziroma bo usmerjala te vse investicije na obnovljive vire v prihodnje. Tukaj na levi strani imate, kdo so pač ti uporabniki kontaktne točke, tukaj vidimo, da so to vsi končni odjemalci in pa proizvajalci električne energije. Vsi ti bodo na kontaktni točki dobili pač določeno pomoč za pospešitev teh investicij, katere izvajajo in tukaj jim bo kontaktna točka nudila informacije, pomoč in usmerjanje pri projektih, neposreden kontakt organa primerov zapletov, dodeljen bo vsakemu projektu skrbnik stranke, in pa pomoč svetovalce pri sami izvedbi. Zdaj, tukaj na desni strani je cel ekosistem deležnikov. Vemo, da pač vsak projekt, ko se izvaja na ove sluh večji, tukaj imamo v zadnjih občine, pravne enote, imamo distribucije. Z vsemi temi organi, subjekti, inštitucijami pač spostavljamo povezavo, mogoče samo kot primer za distribucije. Z vsemi petimi distribucijami v Sloveniji smo spostavili povezavo, katero bomo do konca leta aktivirali. Da na dnevni bazi mi dobivamo podatke tukaj noter v kontaktno točko, v to platformo, kateri vsi ti pač naprave so dale noter vlogo za soglasje za priključitev, kaj se s tem soglasjem dogaja. Mi dobimo v istem dnevu, ko je bo odločba izdana, tudi podatek. Ista zadeva je pri priklopih, tudi tam imamo to na dnevni bazi zadevo rejeno, da točno vidimo, katera naprava se je priklopila na točno določen dan. Tudi tukaj zdaj, če pogledamo celo vrsto, tukaj pokrijemo vse na začetku, ker vemo, da več nobena naprava ne more priti v mreže, da nima soglasja in da se priklopi. Tako da z distribucijami smo ta sistem spostavili, tako da tukaj dejansko Slovenija nobena naprava ne bo več mogla tukaj mimo kontaktne točke priti, da ne bi vedeli pač, da se izvaja. Mogoče tukaj kontaktna točka še z druge perspektive, kaj tukaj vidimo, tukaj gre za pomoč oziroma investicije v vse ove naprave. Tukaj imamo na vrhu gor enega investitorja, lahko je javni, zasebni ali pooblaščenec. Ta investitor bo dobil na kontaktni točki po celotni Sloveniji brezplačno strokovno pomoč. Tukaj naj omenim, da smo v prejšnjem mesecu izobrazili 40 teh svetovalcev investicij na OVE. Ti so dali izobraževanje čest preko 20 ur, tako da to znanje imajo. Tukaj bojo pač se bo ti investitorji bodo prišli na lokacijo, skupaj s tem svetovalcem se bo cel projekt noter upisal v to spletno aplikacijo, opis projekta, kdo je investitor in tukaj bo se ta projekt začel usmerjati preko kontaktne točke na dve veje in sicer ena so upravna in druga dovoljenja, druga je pa podpora. Tako da tukaj je zdaj ta celotna schema prikazana, cilj pa je, da se ti postopki pospešijo. Če grem še zdaj na drugi del svoje predstavitve, naslednje mesecu bo Borzen predvidoma pač objavil ta javni poziv. Tukaj gre za nepovratne, enkratne investicijske spodbude. Mislim, da tukaj v prvem sklopu je na voljo 80 milijonov. Ko bo se ta sredstva porabijo, bodo na voljo še 70 milijonov. Tukaj gre za nove naprave. Tukaj je tudi posebnost hranilnik. Tukaj je možno pridobiti tudi nepovratna sredstva za hranilnik. More se pa kombinirati z proizvodno napravo. To ni možno kandidirati samo za hranilnik. Zdaj, kdo lahko tukaj sredstva pridobi? Ta sredstva lahko pridobi vsak, do kateri je vpisan v poslovni register in ima izkazano dejavnost, proizvodno električne energije ali toplote in je obenem pravna oseba, zadruga, fizična oseba kot NDDK
ali samo lokalna upravna skupnost. Zdaj, višina pomoči velikosti prek mejitve, zdaj tukaj za vsak tip proizvodne naprave bo ta pomoč izražena v kapicah, v evrih na kilovat, tukaj so določene tudi maksimalne pomoči, tukaj v tej tabeli vidimo lepo na levi strani, za kaj vse je tukaj možno kandidirati, vidimo, da pokrijemo vse tri pač te obnovljive vire energije, od sonca, vetra, vode, pa imamo tukaj tri tipe SPT-ja, in sicer iz geotermalne energije, bioplina in lesne biomase, pa imamo tukaj proizvodno toplote iz kotlov na biomaso in iz toplotnih črpalk, tukaj je pa tudi možno kandidirati za hranilnike, tako za električno energijo, kot za toplotno energijo. Tukaj imamo ene omejitve za velika podjetja in pa za mala podjetja, vse skupaj pa bolj podrobno objavljeno v javnem pozivu, v uradnem listu, mislim, da bo zelo hitro prišel ven. Tukaj so še eni splošni pogoji, zdaj to cel razpis je bil prijavljen v Evropski komisiji, zelo pomembno je tukaj, da teh nepovratnih sredstev se med sabo ne da kombinirati, tukaj ne morete, če boste kandidirali pri nas na Borzeno, tukaj SID, banka, Eko, sklad, ostale subvencije pač odpadejo. Bistven podatek je tukaj, da dela se do 9.3.23 še niso smela začeti in pa na to po tej odločbi, ko boste dobili z naše strani, boste mogli pač v 30 mesecih od dneva te odločbe pač to napravo preklopiti v omrežje, pa boste pa prišli do nas z zahtevkom. Mogoče tole še tukaj bolj podrobno opisan, kako pride do te subvencije. Najprej bo treba oddati vlogo za odločbo, ta bo v digitalni oziroma v elektronski obliki. Tu bo treba pisati neke osnovne podatke o vrsti, tipu, o velikosti naprave, o ceno skupnih stroškov in pa SZP oziroma soglasje za priključitev. Te, ko sem prej omenil, boste imeli 30 mesecev časa, da to postavite, pa boste prišli k nam z zahtevkom dejansko za izplačilo. Tu bo potrebno dodati kot dokazilo deklaracijo in pa izpis iz te knjige stroškov za to proizvodno napravo, tako tudi pravnomočno gradbeno dovoljenje in pa ne vem od različnih posebnosti, če gre to za samo lokalne upravne skupnosti, če gre tukaj za kulturno dediščino, še različne druge dokumente, kateri so pač bodo pomembni, da boste dokazali to investicijo. Zdaj mogoče samo na koncu še ključne dejstva o centru za podpore. Tukaj sem zbral dva čist različna projekta. Na levi strani je ena zaprta zadeva, na desni strani je živa zadeva. Pri levi strani je šlo za subvencije za palete. Tukaj smo dobili v interventnem zakonu nalogo, da pač spostavimo sistem za subvencije, da vse fizične osebe, katere razpolagajo s kurilno napravo na pelete in so te pelete kupile v določenem datumu, so lahko kandidirale pri nas, da so dobile 100 evrov pač po tej toni pelet. Maksimalno je bilo tukaj za 5 ton in tu so pač rezultati. V treh mesecih smo dobili 3777 vlog. Tukaj smo se šli samo dejansko, več časa smo vložili v razvoj tega, da smo vse vloge oziroma večino vlog, vidimo 95% je bilo danih na elektronski način, 15% vloge je bilo potrebnih za dopolnitev. Kaj še tukaj vidimo, pa je, da 266 evrov je bilo poprečno izplačilo in pa najbolj ključen podatek, ko smo mi dobili vlogo, do izplačila je bilo 36 dni. To pomeni, da ko je prišla vloga v našo hišo, jo je pogledala prva oseba, je bila na to spisana odločba, je potrdila pravna služba, tukaj se pogovarjamo tudi o ZUP-u, da vse poteka po ZUP-u, tudi ta je mogel i dvignati, da smo mi tudi ta obrazec dobili nazaj, da je zadeva tudi šla v izplačilo. To je 36 dni. V glavni druga zadeva je živa, to je pač podporna schema, obstaja od leta 2009, tukaj lahko dvakrat na leto vse naprave pridejo noter, Agencija za energijo dvakrat letno objavi ta javni poziv, Borzen že to izvaja od leta 2009, tu smo v tem času cirka 1,5 milijarde evrov je šlo za to podporno schemo, pač smo izplačali za proizvodno te električne energije kot subvencije. Mogoče tukaj so ključna dejstva za lansko leto. Lani smo izplačali skoraj 85 milijonov evrov, proizvedenih je bilo iz te podporne scheme 80 gigavatnih ur proizvodne. Zdaj tukaj je 55% te izplačilje šlo na sonce, 40% na delež SPT-jo. Vemo, da ta delež se bo zmanjšval, tudi zdaj ti javni pozivi, ko so objavljeni s plinom, tudi ni možno priditi noter.
Lani smo imeli v podporni schemi 3871 enot, to pomeni, da z vsemi temi imamo na mesečnem nivoju, nam izdajajo račune, z njimi pač delamo tudi na dnevnem nivoju. Poprečno izplačana podpora je pa bila 118 evrov na megavatno uro. Tukaj bi še pač omenil samo eno zadevo na koncu. Tukaj mi dejansko, kaj delamo, vse evalviramo v zadih. No. In tukaj bi vam glede, lani smo imeli, ne vem, ali letos to bolj Eva ve, to evalvacijo za center za podpore. In zdaj bi tukaj vprašal vas mogoče, kakšno zadovoljstvo mi dobimo od 1 do 100% od teh strank, ko jim damo anketni vprašalnik, koliko so zadovoljni z nami. A bo kdo rekel? Od 1 do 100. Do? 98%. 98% zadovoljnost dobimo od teh naših vseh strank, s katerimi delamo. Tako da tukaj naj povem, da mi izkušnje imamo, znanje imamo, delamo hitro, učinkovito, digitalno, tako da tukaj bi pa zaključil tudi in se vam zahvalil za pozornost. Hvala.